Naslednje vprašanje je, rekli ste, da obstaja alergija oziroma strah pred sproščenostjo. Kaj pa strah pred uspehom, da se nekih projektov sploh ne lotimo ali jih zaključimo, kot bi jih morali? Strah pred uspehom pa strah pred sproščenostjo je zelo pogosto povezan, predvsem zaradi tega, ker uspeh za sabo potegne potrebo po sproščenosti. Se pravi, ko uspemo, pridemo na vrh, naslednji korak mora biti dol. Se pravi, ko smo na vrhu, ko pridemo na nek vrh, začasen vrh, je takrat naš dopamin na višku, se pravi, je zelo visok in v takem primeru je pa naslednji korak spust dol iz vrha v dolino. Seveda ta spust v dolino je pa neprijeten, zaradi tega, ker padec ravni dopamina v možganih direktno sproži nelagodne, neprijetne občutke. Enako kot dvig dopamina v možganih pa sproži prijetne občutke. Zato ima vsak raj, seveda, ko se mu dopamin dviguje, ne mara pa, ko bo dopamin pada. In tudi že to so vedeli že dolgo nazaj, čeprav niso vedeli, da dopamin obstaja, in so ta padec dopamina po uspešno zaključenem delu zmanjšali s tem, da so po uspešno zaključenem delu naredili zabavo, neko rajanje, veselico, tako ko imate na koncu kulin, imate pojedino, na koncu trgatve imate zabavo, ko smo recimo betonsko ploščo na hiši izbetonirali, je bilo pa vedno obilno kosilo, kjer smo jedli mastno, slano, sladko, pa pil se alkohol. Mastno, slano, sladko in alkohol so pa vse substance, ki upočasnjujejo padec dopamina. In ta strah pred uspehom je zelo pogosto vezan na to, da če hočem uspeti, se pravi, če grem gor, ker zdaj uspeh povezujemo z dvigom na višjo raven. In ko gremo na višjo raven, če se hočemo dvigati višje, moramo vlagati dopamin. Ko pridemo do uspeha, ko pridemo do vrha, pač tistega, ki smo si ga določili, potem moramo pa iti v to, da se nam dopamin spušča, ker drugače pridemo v kronično povišan dopamin. Kronično povišan dopamin pa za sabo potegne kronično aktiviran simpatičen način delovanja živčnega sistema, ker oseba ne more imeti povišan dopamin in s tem tudi noradrenalin in adrenalin v telesu, če pa biti zraven parasimpatična, razen če je toliko izčrpana, to je pa spet nekaj čisto druga. In ta spust dopamina, ki bi moral priti po uspehu, povzroča nelagodje in to se ljudem upira, ker ne razumejo, zakaj se more slabo počutiti takrat, ko je dosegel uspeh. Ampak to slabše počutje, ko dosežemo uspeh, je pa popolnoma naravna posledica tega, da dopamin pade, ker dopaminska zanka, ki jo imamo v možganih, ki je namenjena temu, da najdemo tisto, kar iščemo. Se pravi, lačni smo, dvigne se nam dopamin, zato da se dvignemo v tav in da gremo iskat hrano. Bolj bliže, ko smo hrani, ki jo iščemo, več imamo dopamina, in ko enkrat pridemo do hrane, ko dosežemo uspeh, našli smo hrano, takrat je dopamin svoje dosegel, se pravi, preživeli bomo še en dan, ker bomo jedli, in takrat ne rabimo več imeti povišanega dopamina. Seveda, ko to hrano jemo, se nam dopamin spusti, dvigne se nam serotonin, se pravi, začutimo nek užitek, ampak ta užitek pa seveda ne traja dolgo, ampak gre potem, se spusti na dol. In ko pada, se začnejo počutiti vedno bolj nelagodno, ampak evolucija sama se ne ozira na to, niti ni namen evolucije in razvoja sistemov v človeškem telesu ta, da bo človek užival
da se bo počutil dobro, ampak edino, kar je bil namen, je, da bo pač čim dlje preživel in imel svoje in bo naredil potomce, ki bojo dovolj dolgo živi, da bojo lahko imeli svoje potomce. In zdaj, ali je pa to prijetno ali neprijetno, boleče ali pa užitka polno, pa tega ne zanima. In ta strah pred uspehom, da se nečesa ne lotimo ali pa da ne zaključimo, kot bi morali, pomeni to, da se ne sprostimo. Zdaj, to je seveda ta strah pred sproščanjem, ima pa noter vse še eno drugo zvijačo, eno drugo past, in to je, da ko dosežemo uspeh in imamo vse razloge, da se sprostimo, ker smo stres uspešno prenesli in smo stres spremenili v primerna dejanja, ki smo jih izvedli na primeren način, ob primernem času, zato smo dosegli uspeh, dosežemo potem to, da smo, ko dosežemo uspeh, pritisk spusti, se pravi, naredili smo, kar je bilo potrebno, zunanji tlak, zunanji pritisk na nas pade, naš notranji pritisk se zmanjša zaradi tega, ker smo naredili tisto, kar smo potrebovali ali želeli, in v takem primeru pride do sproščanja mišic. Gremo v parasimpatično stanje, mišični tonus se znižuje, se zmanjšuje, in bolj ko znižujemo mišični tonus, več tega, kar imamo potlačenega v notranjosti telesa, še posebej v trebušni votlini, začne prihajati vedno bližje površini kože, vedno bližje površini naše membrane in seveda prihaja s tem vedno bližje in v vedno močnejši obliki do naše zavesti. In takrat, ko se sprostimo, lahko potem seveda pride do tega, da tisto, kar imamo potlačeno v sebi, stvari iz preteklosti, travme, določene spomine, določene občutke, določena čustva, začnemo čutiti in seveda nočemo tega čutiti. In potem pride do tega, da se nam upira in da imamo strah pred tem, da smo sproščeni, ker za sproščeno za sabo potegne občutke, ki bi jih najraje pozabili ali pa pustili zaprte, potlačene nekje v globinah in se na ta način delali, da jih ni več ali pa da smo to uredili, čeprav v bistvu nismo. In zelo pogosto sem delal s podjetniki in s poslovneži, ki so po določenem času učenja AEQ metode spoznali, da ta nezmožnost, strah pred tem, da začnejo nekaj, ali pa strah pred tem, da stvar zaključijo do konca, da dokončajo nekaj, je dejansko povezana s tem, čeprav tega se prej niso zavedali, da jih je bilo strah se toliko sprostiti, kakor bi uspeh zahteval, ker so se potem počutili prvič zaradi padca dopamina slabo, drugič pa zaradi tega, ker je iz potlačenih iz notranjosti telesa so na dan začele prihajati potlačene stvari in so v bistvu ugotovili, da je veliko boljše, če stvari ne naredijo do konca ali pa da so v tem, da se ne lotijo tako, kot se zagre določene stvari in so potem skozi obremenjeni z nekim neuspehom in z nekim obžalovanjem ali pa notranjim strahom, da nekaj ne deluje tako, kot je treba.